Naša kmetija se ukvarja s pridelavo zelenjave, korenja čebule in krompirja. Najlepši spomin na kmetiji je bil, ko sva se včasih zate vozila s traktorjem, ko sva bila še čisto majhna. Da uživamo lokalno pridelano hrano je pomembno zato, ker zelenjava potuje manj časa, je sigurno boljše kvalitete. Ko sem bil majhen, sem si vedno želel, da bi bil kmet. Zmeraj me je to veselilo.